Smetanova ulica, lokacija, ki jo vsi poznamo, neposredna bližina centra mesta in ostale potrebne infrastrukture. V staromeščanski stavbi za mano iz leta 1927 se nahaja eno čudovito trisobno, trenutno predelano v štirisobno stanovanje. Dajte si ga pogledati. Še enkrat bi želeli poudariti prednosti lokacije, neposredna bližina vrtca, šol in ostale potrebne infrastrukture. Ob tem je pa pomembno, da imamo zagotovljeno parkirišče za zapornico. Se vidimo!